sem Borut Fonda, bivši tekmovalec v cross countryju, ki sem nehal lansko leto, sredi leta. Majčkeno zaradi poškodbe, majčkeno pa zaradi drugih obveznosti, ki sem jih dobil na faksu. Posvetil sem se še znanstvenemu raziskovanju z dr. Nejcem Šarabonom, s katerim sodelujeva še zdaj, in tako se je rodila tudi ena izmed smeri preučevanje kolesarstva, raziskovanje kolesarstva. Prišli smo do prve inovacije, to je tudi danes ta sedežna opora, ki jo predstavljam na temu 5. slovenskemu forumu inovacij, in sem bil tudi sprejet v najožji izbor. Tako, pred mano je zdaj ta sedežna opora, ki je narejena podobno kot običajna sedežna opora. Narejena je po principu zaradi tega, ker ko kolesar sreča pogoje, ko se sreča s klancem, ki običajno se, pride do tega problema, da se mora prestaviti bolj naprej po sedežu. Sedi približno na temu prvih 5 cm 6 sedeža, to je zelo neergonomsko, sedež je v tem primeru obrnen navzgor in zaradi tega postane manj učinkovit, manj stabilen, manj okreten in seveda tudi poraba energije se poveča. Z našo inovacijo, s katero pač tukaj sprostimo preko ročke na krmilu, sprostimo mehanizem in prestavimo sedež naprej, tako da spremeni naklon sedeža. V tem primeru zdaj 20% naklon sedeža. Sedež je zopet vodoraven in kolesar sedi na celotnem sedežu. S tem smo dosegli, da je kolesar bolj okreten, bolj stabilen, se pravi, precej bolj udoben mu je in postane tudi bolj učinkovit in ekonomičnost se prav tako izboljša. Ima 3 stopnje, 20% naklon, 10% naklon in pa običajna postavitev, vodoravna postavitev oziroma 0% naklon. To je trenutno prva faza, prvi prototip je narejen iz železa, narejen bil za znanstvene raziskave, ki smo jih opravljali na njej, s katerimi smo dokazali vse tiste prve omenjene dejstva. V razvoju je že nova sedežna opora, ki bo narejena iz karbona, malenkost bolj avtomatizirana bo. Naš cilj pa je spraviti tudi pod 300 gramov, tako da bo bolj dostopna za vse, tudi tekmovalce. V času pomeni inovativnosti je poudaril tudi vladni svet za znanost. Ko smo delali študije z elektromiografijo, ko smo gledali električno aktivnost mišic in smo spremljali medmišično koordinacijo mišic nog, smo prišli do nekega zaključka, da ko se vozimo v klanec z normalno postavitvijo sedeža, se medmišična koordinacija zelo spremeni. Tukaj, če pogledamo na graf, temna črta prva neprekinjena predstavlja pogoj ravnino, ta spodnja pa predstavlja pogoj v klanec, se pravi brez naše sedežne opore. Ko smo potem isto stvar ponovili z postavitvijo sedeža, ki jo omogoča naša sedežna opora, se je pa sam vzorec mišične aktivacije skoraj popolnoma približal tistemu, ki smo ga dobili pri kolesarjenju po ravnini. Ko smo šli stopno naprej, smo gledali tudi aktivnost mišic rok in tukaj je zgornji graf prikazuje aktivnost mišice brachioradialis, ki povezuje podlaket in nadlaket v komolčnem sklepu. Zelo pomembna pri kolesarju za vzdrževanje stabilnega položaja in ta črtkana črtica prikazuje pogoj, ko je brez naše sedežne opore, se pravi kolesarjenje v klanec pri normalni postavitvi sedeža. Aktivnost je zelo velika glede na vsak cikel pedala, medtem ko med kolesarjenjem z našo sedežno oporo so roke popolnoma neaktivne. Spodaj je pa graf za mišico erector spine, ki pa stabilizira hrbtenico, je pa situacija ravno obratna. Mišice erector spine mora biti aktivirana, da prepreči obremenitev na pasivnih strukturah hrbtenice in tukaj smo dokazali, da z našo postavitvijo sedežna opora, ko naredimo tako imenovano anteriorno rotacijo medenice, postavimo hrbtenico samo v bolj ugoden položaj in mišice so precej bolj aktivne kot pa sicer. Tudi študije ekonomičnosti, mehanske učinkovitosti so se pokazale v tej smeri, da je poraba kisika pri isti obremenitvi statistično nižja kot pa med pogojem brez naše sedežne opore. Zahteva še nadaljnje raziskovanje, predvsem v smislu raziskovanja sil na pedalih, efektivna, neefektivna sila. To nas pa še čaka in pa meritve na terenu. Vse te so bile narejene v laboratoriju.
Ja, ne vejo, da jo rabijo, ker so tako naučeni, ker mislijo, da je to, kar je na trgu trenutno top in da sam, če ne ponudi to nek gigant kolesarski, da to ni stvar, ki bi bila uporabna. Mi smo znanstveno dokazali, da je stvar bolj uporabna. Subjektivni občutki tekmovalcev v klubu Energija so bili zelo pozitivni, tako da jaz mislim, da naš proizvod, naša inovacija omogoča, obeta precej več kot pa nekatere druge in jaz mislim, da se bo tudi tako med tekmovalci kot rekreativci zelo dobro prijela. Mi raziskujemo motorično kontrolo med kolesarjenjem, biomehaniko kolesa, ergonomijo, predvsem vožnjo v klanec, to se zelo povezuje z našo sedežno oporo, in pa preventiva pred poškodbami. Posebej zato sem jaz zelo motiviran zaradi same način, ko sem ga končal kariero tekmovalca, je bil zaradi poškodbe kolena, ki je bila pa posledica nepravilnih nastavitev kolesa. In področje, ki se mu trenutno tudi najbolj posvečamo, je en tak celovit bike fitting sistem, ki bo dostopen marsikateremu drugemu. In tukaj kaj več ne bi smel povedati, ampak gre za nek elektronski sistem, ki bo računalniško omogočal nastavitev na podlagi dosedanjih spoznanj znanstvenih, ki so jih po celem svetu uporabljali neko celovito rešitev, da bo kolo nastavljeno najbolj optimalno glede na ciljno publiko. Zdaj, potem so tukaj še druge stvari, želimo izobraziti kolesarje, tako trenerje, predvsem trenerje, ki so v Sloveniji zelo slabo izobraženi iz področja tega, da bodo oni potem to znali prenašati naprej na tekmovalce. Tako da izobraževanje samih tekmovalcev, rekreativcev in ostalih kolesarjev o pomenu pravilnih nastavitev v delovanju človeka in pa predvsem o preventivi pred poškodbami, mislim, da bomo tukaj lahko še precej pokazali. Stvar se še skozi razvija, iščemo potencialne rešitve, kjer bi to predstavljali in tukaj je še zelo veliko prostora v Sloveniji, zaradi tega, ker v Sloveniji enostavno ni primernih strokovnjakov, ki bi v tem vedeli dovolj.